Šaha sem se majčkeno že naveličal, zdaj je in igra križci in krožci. Pet v vrsto. Si pripravljena? Ja. Treba, začni. Prej, tele. Blokiram. Aha, razpredaš. Aha, imam že tri. Štiri. Dobro. Aha, tri. Tlele ni nič nevarno, ampak sem te blokiram. Aha, štiri. Blokada. Tri. Blokada. Blokada. Zdaj bom pa jaz napadl. Aha, zdaj pa nimaš nič tazga, zdaj pa pazi, jaz napadam, lej. Tlele imam dva in tlele imam že tri. Dobro, in štiri. In čakaj, kako ne zdaj. Aha, tlele imam dva. Tri. Štiri. Pa štiri tukajle. Tlele te blokiram. Kam pa greš sem? Kaj pa nameravaš tle? Tle nimaš nič. To. Saj nimaš nič tle. Čaki, čaki, jaz bom tlele nadaljeval, lej. Tlele bom napadal. A te ni strah? Prav nič ni... Lej, spregledal sem! Shit! Pet. Joj, to sem spregledal. Te pa še eno. Še eno greva revanš. Zdaj pa jaz začnem. Si? Ja. Ajde. Dobro, jaz imam zdaj krogce. Na. Jaz sem pa križce. Pazi zdaj ta napad, pazi zdaj ta napad. Shit. 1, 2, 3, 4, 5, bravo. Zmagala. Jutri gre. Dobar. Ta malo ne premaga, zato, ker je pač moja hčerka. Da. Ker je moja kri. Pa sem prijazen. Ampak... No, daj se javi onak. Kogarkoli izzivam na dvoboj, za 50 evrov na 20 dubljenih. Kdo si upa? Kdorkoli, me ne zanima. In da bo z mano, križce. Greva mi da še eno. Dej, začni. Začni. Ok. Ti bom pokazal, pazi zdaj le eno, kako se razprede. Sam da naoš joku, če te premagam. Slišiš, Hana? No. Pazi, lej to finto. Imaš tri, jaz imam tri. Tega se ne bojim. Tega ne bojim. Ja, podaljšam. Zdaj pa napadem, lej. Takole imam tle, pa tle šanse, lej. Kole? No, daj, da vidim, kaj boš. Pazi, zdaj imam tle le trojkico odprto. Pa jo podaljšam v štirkico. Dobro, braniš, ampak zdaj imam pa tle le že, glej, mrežico. Tle imam tri. Pa tle le grem v podaljšek štiri. Vidim, da imaš ti tle trojke. Ampak se jih ne bojim, ker bom napadl jaz z vso silo tukajle. Trojkica. In tukajle hkrati trojkica je narejena tudi, glejo. In imam že prostoročno štirkico. Veš, kaj to pomeni? Jo. Kaj to pomeni? Odprta štirkica na obeh stranih. Tole je namehna demonstracija. To zdaj otroke učim. Kaj praviš? Isto. Ja, se vem, ti tudi to isto znaš, ja. Jaz ti tako dam, ko
pipasta, a casa que eu ia dizer, lica, opa, gina, está ne pi. Ja, ja, vem, se znaš tu ti, te fintes, vem. Ajde. Izivam, do upa.